Pozdravljeni v novi epizodi podcasta In Media Res. Danes je sobota, 9. april 2022. Dovolitev je še 14 dni. Z vami sva Boris in Tadej. Na sporedu pa naslednje teme. Podcenjenost laži. Slovenija in ukrajinski begunci. Ter minister Podgoršek, slovenski Bolsonaro. Evo, takole, Boris, zdravo. Zdravo, Tadej. Tole je verjetno najna zadnja epizoda pred volitvami, torej samo še 2 tedna nas ločita do verjetno najbolj pomembnih volitev naše generacije. Zdaj, te javnomnenjske ankete je malo nehvaležno komentirati, a vseeno, ne, malo za kontekst, po današnji raziskavi Nina Media bi naj Gibanje Svoboda slavila zmago, SDS na drugem mestu, na tretjem mestu presenetljivo Levica, medtem ko bi Nova Slovenija komaj prestopila parlamentarni prag. NSI in SDS tako skupaj ne bi dosegli niti toliko glasov kot Gibanje Svoboda sama. Za takšen izid se zdi skoraj idealen glede na dane razmere in bi pomenil resnično boleč poraz za vladajočo koalicijo in bi bil neka odločna zavrnitev te njene avtoritarne politike, prepredene s temi številnimi korupcijskimi škandali, pa lažmi, spornimi kadrovanji, propagando in tako naprej. Izid bi nakazoval tudi neko mero racionalnosti volilnega telesa, ne, ki je bil primoran 2 leti spremljati to brezsramno demontažo države in njenih institucij. In to kljub temu, da te vlade volivci sploh niso zares izvolili. Ne. To ne smemo pozabiti na volilno prevaro SMC in Desusa, ki sta zagotavljala, da ne bojo šli v vlado z Janšo pred volitvami. Ampak preden začnemo odpirati šampance, se moramo seveda zavedati, da se javnomnenjske ankete pogosto motijo in da je izid volitev v teh turbulentnih časih in s tolikšnim številom strank, kot jih nastopa letos, daleč od predvidljivega. Boris, ti na svojem blogu izpostavljaš tezo, da Janše še ne smemo odpisati oziroma podcenjevati. Najbrž tudi ne bi precej presenetilo, če na koncu SDS vendarle uspe zmagati. Kaj bo z sestavo vlade, je mogoče res malo teže, da bi jim uspelo sestaviti vlado. Pišeš o tem, da je od volivcev naivno pričakovati neko racionalno izbiro, ne? Še posebej, ko so izpostavljeni številnim SDS-ovim propagandnim manipulacijam in medijem. Prejšnji teden smo videli v sosednji Mačarski je znova slavil Orban, Janša vzornik. Jutri so predsedniške volitve v Franciji, kjer se nepričakovano precej vzpenja Marine Le Pen. Znova se potrjuje dejstvo, da je avtokracija oziroma iliberalna demokracija v tem poznem kapitalizmu dejansko precej uspešen model vladanja. Ljudstvo vedno znova nasede tem projekcijam moči, pa nacionalizmu in populizmu. Boris, pisal si o tem, ne, zakaj je zmotno misliti, da smo v Sloveniji na to imuni? Ja, tudi gre v bistvu za vprašanje, zakaj recimo populizmi delujejo, ne, zakaj so ljudje tako vodljivi, zakaj so dovzetni za propagando ali laži. In meni se zdi, da avtokratski sistemi bolj ali manj deluje, zato ker deluje, zelo dobro deluje laž, ne, deluje propaganda. Ne. Vidimo, da je uspelo Orbanu, uspelo je Vučiču v Srbiji, tako da ne vem, zakaj smo tako prepričani, da Janši ne bo uspelo. Ne? Ali smo, ne vem, manj avtokratski od Mačarske in Srbije. Skratka, če tam delujejo laži, zakaj ne bi delovali pri nas, recimo temu tako. Če delujejo, potem dejansko, rečeno precej pavšalno, seveda Janša lahko zmaga na volitvah. Ne? In to vprašanje, ali lahko ni tako zelo trapasto vprašanje. Ne? Na to recimo pozarja tudi Primož Cirman na portalu Necenzurirano. Ampak pomembno je tukaj vedeti, da se zdaj ne pogovarjamo o nekih naših strahovih, o tem, da zdaj nekako projiciramo naša čustva strahu v realno dogajanje, da se bojimo, da bi zmagal. Ne? Vprašanje, da lahko zmaga, je pravzaprav realno vprašanje, ni vprašanje naše projekcije. Ne? In se v osnovi zvede na to staro temo, zakaj pravzaprav avtoritarci uspevajo. Ne? Zakaj avtoritarni režimi uspevajo s pomočjo laži, zakaj laži uspevajo. In tukaj se mi zdi, da sta potem pravzaprav 2 vprašanji. Prvo je,
Se pravi, vprašanje tega, te uspešnosti, recimo temu, teh voditeljev, velikih vodij, diktatorjev, autokratov, ne, prej zakaj ta hipnoza voditelja deluje, ne, zakaj si ljudje na koncu želijo avtokrata, zakaj si še enkrat želijo Vučiča, še enkrat si želijo Marine Le Pen, ok, ne še enkrat, ampak recimo, da si jo želijo, želijo si znova Orbana in tako dalje. Drugo vprašanje pa malce drugačno, ne? Namreč zakaj potem večina vendar nekako omaga, torej tisti, ki pa neposredno ne glasujejo za tega avtokrata, velikega vodja, pa seveda na nek način postanejo apatični, ne? Postanejo indiferentni, indolentni in tako dalje. Ne? Skratka, imamo dva problema. Prvi je ta nekakšna zmanipuliranost, dovzetno za laž, in na drugi strani je to vprašanje apatije volilnega telesa ali državljanov. Ne? In zdi se mi, da potem avtoritarni sistemi nekako zaradi obojega uspevajo iz enega in drugega razloga. Ne? Tako da zdaj, če imamo mi 2 leti avtoritarnega sistema za sabo in če je Orban na oblasti 12 let, pa recimo Vučić na položaju od leta 14, ne? Zakaj mislimo, da to ne bo uspevalo v slovenskem prostoru? Ne? Zdaj, če se pogovarjamo o tem problemu apatije, ne, potem se mi zdi, da je to najmanj enako velik problem. Se pravi, ta občutek neke družbene nemoči, a ne, da pravzaprav leži zmaguje nad resnico, ne, da je korupcija vedno močnejša, da sistem ne deluje, da nezakonitost postaja norma, ne? Da nihče ni za nič kaznovan, ne? Da se odkrito pleni po državi, da se posod nastavlja svoje kadre. Ne? Skratka, vse to nekako prispeva k neki družbeni entropiji, se pravi, družbeno tkivo nekako razpada, demokracija se razkraja, prihaja do nekega kaosa, in ljudje postajajo apatični, anemični. Ne? Opažajo, da velja to načelo anything goes, se pravi, vse je nekako veljavno, vse gre skozi. Ne? Boga ni, tam, ker ni Boga, je vse dovoljeno, je vse možno in ljudje na koncu postanejo indolentni, anemični. Ne? Se pravi, ne naredijo dovolj, da bi se oprli. Ne? Pristanejo na ta avtoritarni režim, ne ljubi se jim in tako dalje. Ne? To je zdaj ta splošni vidik. Drug vidik, recimo, na katerega opozarja Cirman, je ta učinek uspavanja volivcev. Ne? Sprej, nek poseben vidik te apatije je, da če bo zdaj leva sredina začela verjeti, da bo Golob itak zmagal, ne? Potem pač ne bo šla na volitve, ker bo šla raje na te podaljšane prvomajske počitnice. Ne? In potem bo seveda zaradi tega Janša lažje zmagal. Ne? Drug vidik je pa ta klasičen, bi rekel, politološki, ne, spravi skozi analizo avtoritarnih režimov, zakaj ljudje ljubijo svojega vodjo, zakaj mu slepo sledijo, ne, zakaj so pri tem iracionalni, ne, zakaj uspevajo vsi ti populizmi, ki jih omenjaš. Ne. In tukaj dajem na svojem blogu ta primer, spomnim na izjavo Donalda Trumpa leta 2016, ko je sredi kampanje, se pravi, ni še bil, bi rekel, izvoljen za predsednika, ne, rekel nekaj takega, ne, poglejte, če danes stojim sredi 5. avenije v New Yorku in nekoga ustrelim, ne bom izgubil nobenega volivca. Ne. Se pravi, Trump je bil toliko, bi rekel, samozaverovan, ne, da je v bistvu še preden je bil izvoljen na volitvah, nekako vedel, da lahko stori karkoli, se pravi, da je varen in da mu volivci ne bodo zamerili nobene napake, nobenega greha in tako dalje. Ne. Po tej logiki se mi zdi, bi lahko tudi Janša rekel kaj podobnega. Ne. Se pravi, tudi Janša bi lahko rekel, poglejte, ne samo, da bi rekel, lahko bi ustrelil, ne, nekoga sredi Dunajske v Ljubljani, pa ne bi izgubil nobenega volivca. Sprej o tem fenomenu slepote volilne baze se zdaj pogovarjamo. Ne, odkot ta fanatična privrženost nekemu vodju, vodi, kjer pravzaprav temu vodi nič ne škodijo. Dobeno dejanje mu ne škodi,
Katerakoli poteza, ki jo potegne, je prava in si lahko privošči dobesedno karkoli. Ne? Zato ponavljam to frazo anything goes. Ne? Ko si nekako spostavil to vrstno, recimo temu, psihopropagandno stanje s pomočjo promocije politike in laži, potem dejansko lahko počneš karkoli in tvoja volilna baza ti bo bolj in manj slepo sledila. Če boš nekoga ustrelil sredi Dunajske ali sredi 5. avenije, boš pa že poskrbel za to, ne, da boš to prikazal kot delo političnih sovražnikov, potegnil boš ven teorije zarote in tako dalje in nekako bi rekel uspel zmanipulirati državljani, da seveda sam nisi storilec tega dejanja ali kaj podobnega. Zdaj govoril si o tem, ne, kako na neki točki ob tej zadostni količini ali velikosti laži resnica nekako izgubi vrednost. Ne. Pa me zanima, kaj misliš, se lahko ta učinek, to razrednotenje resnice prenese tudi v nek širši prostor političnega diskurza oziroma a lahko imajo od njega korist tudi politični nasprotnik. Ne. Se pravi, je ves ta prostor nekako zapacan. Zanima me v kontekstu tega, da je Planet TV bo danes, mislim, da ravno čez par ur, objavil prisluhe, ki naj bi Roberta Goloba bremenili sume korupcija in spornih poslov v Bosni še iz časa, ko je vodil predhodnico Genija Istrabenz Gorenje energetski sistemi. Zdi se, da je to eden od poslednjih poskusov SDS-a, da diskreditira Goloba pred volitvami, a vendar, a lahko ta očitek o korupciji v okolju, v katerem je bila korupcija praktično popolnoma normalizirana že, ne, torej v tem mandatu, jim sploh še kako pomaga. Ne. Se pravi, zdaj, ko so tok zapacali ta diskurs, verjetno ta očitek o korupciji ne bo prišel toliko do izraza. Kaj meniš? Ja, jaz mislim, da seveda ta poskus, bi rekel, inscenacija afere najbrž ni zadnji. Po moje nas čaka še kakšno presenečenje, predvsem tam v tistem zadnjem tednu pred volitvami, torej po 18. aprilu ali kaj podobnega, ne, ko je pač najboljši čas za lansiranje takšnih afer, kaj ti potem pride volilni molk in tukaj mislim, najmočneje deluje neka afera, če vznikne tik pred volitvami. Ampak v osnovi se s tabo strinjam. Ne. Se pravi, ideja v tem, da če imaš apatično ljudstvo, ki na nek način pristaja na to laganje, ne, potem bo v primeru, če lažeš, pravzaprav to ljudstvo postalo imuno na laži. Tako da v bistvu, tudi če bo prišla druga stran, ne, in ji boš očital laži, bo že imuna in tega svojega učinka ne boš dosegel. Ne. Spravi, tukaj je podobna zgodba. Če si sam koruptiven, postanejo ljudje imuni na korupcijo, tako da v bistvu zdaj veliko vprašanje, ali bo ta potaknjena afera Robertu Golobu delovala, če pa so ljudje že imuni zaradi tega, ker si ti v državi spostavil razmere korupcije, ko je to vsem samoumevno. Ne? Tako da postane, bi rekel, ta igra na neki točki kontraproduktivna. Ne? Hočem reči, potikanje afer postane kontraproduktivno, drugemu učitati laganje postane kontraproduktivno, če sam lažeš na veliko. Ne? Morala zgodbe pa gotovo v tem, da laži in propaganda delujejo, da zelo dobro delujejo in da v bistvu tega nismo dovolj raziskali in da podcenjujemo to vrstne pristope. Ne? Recimo sam pravzaprav opozarjam na ta primer Trumpovih laži, ne, kako je možno, da smo imeli ameriškega predsednika, ki je samo v prvem letu svojega mandata izrekel 2000 laži in ki jih je potem recimo New York Times popisal in dobesedno katalogiziral. Ne. In potem je izrekel 7800 laži v prvih dveh letih svojega mandata in gotovo jih je izrekel več kot 10000 v celotnem svojem mandatu. Ne. Ampak ljudje mu na koncu tega niso zamerili. Ne. Sprej, kako je možno, da voljivci politiku ne zamerijo 10000 laži? Ne. To je nekaj neverjetnega. Ne. Zdaj, en način, kako pojasniti to imunost na laži, se pravi, zakaj državljani začnejo sprejemati laži, zakaj so postali toliko indiferentni
do laganja in do manipulacij in do propagande, je gotovo ta koncept Hitlerjeve velike laži, ne, ki ga je razvil v svojem Mein Kampfu. Njegova pogruntavščina, kot vemo, je bila v tem, da majhna laž ne deluje tako dobro kot velika laž. Ne. Velika laž deluje zato, ker je velika, ker je neverjetna in nihče ne bo posumil, zato, ker je tako zelo velika, da je dejansko laž. Ne. Oziroma, kot pravi Hitler, ne, mi vsi smo majhni lažnivci, druge sodimo potem, a ne, da so tudi majhni lažnivci, ampak dejansko si nikoli ne upamo izreči velike laži. Ne. Tako da tu je zdaj priložnost, če izrečem veliko laž, potem bodo ljudje te veliki laži verjeli, ker si ne bodo upali pomisliti, da je laž, kaj ti tako na veliko, pa vendar nihče ne laže. Ne. In zdaj Trump se mi zdi, da nek način modificiral ta pristop na ta način, da je, kako bi rekel, uvedel kvantifikacijo oziroma ja, intenzifikacijo recimo temu laži. Ne. Preprosto je te laži tako zelo pomnogoteril, ne, da smo iz tega koncepta velike laži dobili nekaj, čemer sam pravim, koncept velikega števila laži. Logika je pa ista. Ne. Ljudje ne bodo verjeli, da je možno, da bi nekdo tako na zelo veliko lagal, ne, da bi uspel toliko laži, 10 000 laži izreči, zato pač enostavno bodo mislili, da to ni res, da tako na veliko laže. No. V glavnem, to sta mogoče samo dva možna modela, kako pojasniti, zakaj ta propagandna mašinerija deluje, ne, kako vpliva na, recimo, temu psihologijo množic. Osnovno vprašanje je gotovo to, ne, zakaj so ljudje iracionalni, zakaj slepo sledijo svojemu vodji, zakaj pristajajo na takšne količine laži, zakaj so končno, ne vem, apatični. Ne. In če vse to seštejemo, ne, potem se mi zdi, da vendarle, če pogledamo te ankete, ki si jih tadej ti preomenjal, ne, v nekaterih vodi Golob, v nekaterih še vedno vodi Janša, nista tako zelo narazen eden drugemu in skratka, če upoštevamo te logike psihopropagandi in da leži, se mi zdi, da vendarle moramo biti malo bolj pesimistični, ne, kot smo v tem hipu, skratka, malce moramo sumiti v to, da so ljudje vendarle iracionalni, da ne znajo ločevati resnice od leži ali pa tudi nočejo, bi rekel, ločevati enega od drugega in da pač lažem in propagandi radi verjamejo. Skratka, ni mogoče in ne sme se podcenjevati teh učinkov propagande. Ne. In če k temu prištejemo še to, da Janša vendarle zdaj obvladuje kar en velik teritorij medijev, tukaj je ne nazadnje kakih 40 spletnih medijev, ki jih obvladuje, tukaj je Planet TV, ki bo lansiral to afero, pa Siol, ki bo najbrž pomagal, pa potem RTV Slovenija, ki je tudi, bi rekel, že polovično podrejena Janši. Ne. Če skratka, bi rekel, upoštevamo še to medijsko mašinerijo, potem se mi zdi, da imamo več razlogov za skrb, kot pa ne. Res je temu naboru še vsi vladni kanali, ne, ki so prav tako zlorabljeni za propagandne namene. Ampak ja, dobro, 14 dni še, pa bomo dobili odgovor na to vprašanje. Mi da pa, če se premaknemo na drugo temo, medijska pozornost do vojne v Ukrajini se nekako zmanjšuje. Ta začetni šok vojaške invazije je nekako mimo in diskurs se seli bolj k posledicam vojne. Ena od glavnih tem je seveda begunska tematika, ki bo za ostale države Zahoda ena bolj otipljivih posledic. Ne. V Sloveniji je za začasno zaščito doslej zaprosilo najmanj 7 000 ukrajinskih beguncev in vlada jim, za razliko od beguncev iz leta 2016, obljubila vso podporo. Na 24 ur so povzeli različne oblike pomoči, ki jo bodo deležni begunci, računajo lahko na denarno pomoč za osebno namestitev,
torej denar za najemnine. Država ukrajinskim beguncem ne bo krila samo najemnin, temveč bo vsakomor, ki ne bo obival v nastanitvenem centru, nakazala še pomoč glede na slovenski minimalni dodatek, kar je s 1. aprilom znesek 421 evrov. Boris, ti si preveril, kako se je javnost odzvala oziroma kako se odzivajo spletni komentatorji na Facebooku na te podatke, na to pomoč. Moram priznati, da me kar malo presenetilo, kaj si odkril. Izpostavil si nekaj najbolj všečkanih komentarjev pod objave na Facebooku, se pravi pod objave 24 ur in še ene podobne novice na enem drugem portalu. In ugotavljaš, da so ksenofobija, nacionalizem in ta zloba še kako prisotni, kljub temu, da jih tokrat, za razliko od 2016, ne promovira politika oziroma njena propaganda. Pa če samo preberem par izjav oziroma par komentarjev. Sočustvujem s takimi, ki morajo bežati pred vojno vihro. Žalostno pa je to, da država prej ne poskrbi za lastne državljane. Pa vedno je veliko takih, ki živijo pod pragom revščine, beguncem pa nudijo vse. Seveda je treba pomagati beguncem, ljudem, ženskam in otrokom, ki se znajdejo v tako žalostni situaciji, ampak da imajo pa večje ugodnosti in so finančno stabilnejši kot lasten narod, ne, ne in ne. Kdo ve, Bog ne daj, da se mi znajdemo v vojni. Me prav zanima, če bi nam druge države, v katere bi se zatekli, nudile vse ugodje boljše kot svojim državljanom. Vse ok, super razumem situacijo, ampak dejansko jim bo bolje kot nam, ki delamo stanovanje, hrana, žepnina in tako dalje. Pri nas pa revni nimajo pravice do kaj takega, ki tudi za kruh nimajo in tako naprej. Ne? Boris, kako interpretiraš to sovraštvo? Je ta začetna solidarnost s situacijo v Ukrajini že mimo? Se bo ta zloba še stopnjevala in tudi kako se bo na njo odzvala politika? Ne? Vemo, da Janša je nekako obrnil ploščo. Kaj meniš? Torej, zdaj jaz ne vem, če je obstajala ta začetna solidarnost, v nekem obsegu že, ampak kot vidiš, ravno kar si prebral, a ne, nekaj teh primerov, to ni splošno načelo. Se pravi, večina državljanov tako ne misli. Zdaj samo vprašanje, ali so ti odzivi dovolj reprezentativni ali ne. Meni se seveda zdi, da absolutno lahko pokažemo, da jih je daleč največ. Je pa res, da se o tem vprašanju, torej sovraštva in ksenofobije do ukrajinskih begoncev zaenkrat sploh ne govori. Ne govori se pa zato, ker so enostavno, ne vem, komentarji, ne, na spletnih straneh zaprti, kar je edino pravilno, zaradi, bi rekel, agende preprečevanja širitve sovražnega govora, tako da se dejansko ti komentarji bolj ali manj znajdejo samo na, bi rekel, socialnih omrežjih in tam jih pa lahko vidimo in pač nekako prevladujejo. Ne. Zdaj, eno stvar bi vendarle veljalo spomniti. Prvič naslednje, da je seveda sovražni govor, o katerem se pogovarjamo in je bil usmerjen do beguncev. Ne. Po letu 2015, po izbruhu recimo temu evropske migrantske krize in tako dalje, eden največjih in najhujših primerov sovražnega govora v Sloveniji sploh. Ne. Mi smo imeli primere sovražnega govora usmerjenega proti, ne vem, Romom, pa potem proti gejem in lezbikam, pa ne vem, kasneje proti LGBTQ skupnosti, pa ne vem, proti izbrisanim. Ampak sovražni govor proti muslimanskim beguncem je bil po mojem mnenju najbolj intenziven in največji primer sovražnega govora v zgodovini Republike Slovenije. Ne. To, kar pa zdaj vidimo, je dejansko tudi primer sovražnega govora in ksenofobije, s tem, da je deloma modificiran. Tukaj govorimo o ksenofobiji do ukrajinskih beguncev, ki seveda prihajajo z nekega okolja, ki je nam kulturno in sicer bližje, ampak vseeno obstaja, ker namreč argumenti, ki so uporabljeni proti ukrajinskim beguncem, so pravzaprav na las podobni tistim, ki so bili proti afganistanskim beguncem. Ne. Ni dobene razlike. Ne. Ti argumenti so seveda tega tipa, kot si že prej naštel. Ne. Češ, zakaj se bomo zdaj brigali za
tuje begunce, če pa nismo poskrbeli za domače reveže in tako dalje, ne, zakaj se bomo brigali za tuje otroke, če pa nismo poskrbeli za svoje, zakaj bomo dali novorojenčku iz Ukrajine 600 evrov in tako dalje, ne, zakaj jih ne bi raje dali našemu novorojenčku, namreč tudi zapisi o tem, kako je neka Ukrajinka pri nas rodila, so bili deležni neverjetnega sovraštva. Ti argumenti so popolnoma enaki, kot so bili tisti proti beguncem iz Bližnjega vzhoda. Ne? Tukaj so manjkali samo, bi rekel, te sorte argumente, ki so bili povezani z versko pripadnostjo, kulturno različnostjo. Ne? Tukaj ni argumentov o tem, da bodo pač begunci islamizirali Evropo ali da bodo uničili naše krščanske korenine in tako dalje. Ne? Ostali argumenti, ki so seveda kvazi argumenti, so nekako ostali in so popolnoma enaki. Ne? Zdaj, naslednje vprašanje je pa tukaj naslednje. Ne? Namreč, o tem sva že govorila, se mi zdi, namreč kako je možno, da je ta vlada tako zelo obrnila ploščo svoje politike do beguncev. Ne? Prej je gojila to idejo ničelne tolerance do slehernega begunca v Sloveniji, skratka vsak begunec je bil odveč. Zdaj nenadoma pride Aleš Hojs kot minister in reče, da je prostora za do 200 tisoč beguncev. Ne. Jasen je ta okvir, zakaj se to dogaja. Namreč okvir psihopolitike, ne, ki jo pač Janša vodi, namreč psihopolitike identifikacije z Ukrajino, z Ukrajinci, znotraj katere pač stavi tudi na to, da bi on izpadel kot Zelenski, ne, da bi se Slovenci spomnili, da je pravzaprav Ukrajina v taki situaciji, kot je bila Slovenija leta 91 in da bo on kot neke vrste, da bo Zelenski kot neke vrste Janša, ne, pravzaprav poskrbel na enak način za samostojnost. Skratka, ta okvir identifikacije in solidarnosti je jasno postavljen in ta je na nek način obarval drugačen odnos do teh ukrajinskih beguncev, ker se stvar, bi rekel, popolnoma obrnila na glavo. Ampak vprašanje se glasi, ali bodo očitno že po definiciji in po svoji naravi, ne, ksenofobni Slovenci pristali na ta obrat, ne, ali mu ne bodo zamerili tega obrata, ali bodo, bi rekel, kupili zdaj nenadoma solidarnega, prijaznega Janšo in pozabili na tega starega, ksenofobnega Janšo. Ne? In ali se bo zgodilo to, da to, kar seješ, tudi žanješ, da nenadoma, bi rekel, ta ksenofobija, ki je bila pričakovana strani Janše, bo zdaj postala pravzaprav največja zamera njegovih volivcev, ki pričakujejo, da bi bil on še dalje ksenofoben, ampak zdaj nenadoma to več ni. Ne. Se pravi, kako bodo kupili sami volivci ali pa njegova baza, ta njegov zasuk, ne, to naklonjenost do ukrajinskih beguncev. To je recimo zanimiva, bi rekel, ideja oziroma zanimivo vprašanje. Ne. Zaenkrat seveda ta tema, bi rekel, ksenofobije do ukrajinskih beguncev na doben način ni postala javno prezentna. Ljudje, s katerimi se pogovarjam, jo zaznavajo na enak način kot jaz, medije zaenkrat ne zaznavajo. Gotovo, da je manj intenzivna kot v času evropske begunske krize, ampak po svoji strukturi in vsebini je, bi rekel, praktično enaka. Ne. Eno od stvari se mi zdi, zaradi katerih se pa vendarle ne bo razvila, tako kot se je, bi rekel, ta sovražni govor do muslimanskih beguncev razvil do konca, ne, je gotovo ta okoliščina, da bo zelo verjetno tako, ne, da si bo večina Ukrajincev vendarle želela, bi rekel, zapustiti Slovenijo, sprej ne bo želela ostati Sloveniji, da se bo poskušala vrniti domov, a ne, in tako, da bo v bistvu tudi ta strah in ta sovraštvo do njih najbrž postalo s časoma blažje. Po drugi strani je pa, kot si sam navedel, številke teh beguncev vendarle relativno veliko, se pravi, tem hipu jih je 7 tisoč,
obstajajo svoje tudi neki podatki, da se dogaja diskriminacija, da so deležni boljše obravnave kot neukrajinski begunci, kar je pa sploh poseben in zanimiv vidik, ne, razprave, ko imamo diskriminatorno obravnavo dva tipa beguncev, točno na ta način, kot smo jo videli v tistem tvitu, ki ga je vlada kasneje zbrisala in kjer je trdila kasneje tudi, ne, Hojs je kasneje čudo, zakaj je sploh bil ta tvit zbrisan, da dejansko afganistanski in ukrajinski begunec med sabo nista primerljiva, ne. Kot vidimo v azilnih domovih in drugod, pa se zdaj ta neenaka, neenakopravna obravnava teh beguncev že na ravni, ne vem, kosila, ne, kaj dobijo za kosilo, en in drugi se že vidi in se že pozna. Ja, grozno, videli, kam se bo to še razvijalo naprej. Mi da se še prevakniva do tretje teme, če spregovoriva za konec še v ministru za kmetijstvo, nasledniku Aleksandri Pivec, Jožetu Podgoršku, ki je bil nekoč član Desusa, sedaj član NSI-a. Te dni je bila razkrita novica o nameri vlade, da naj bi družba Slovenski državni gozdovi podpisala dodatek k pogodbi o upravljanju, ki bo omogočil izsek 60.000 hektarjev državnih gozdov, oziroma kar četrtino vseh državnih gozdov. Zdaj, kaj je razlog za tako drastičen poseg, zaenkrat še ni čisto znano, vpleteni se z odgovori sprenevedajo. Jasno pa je, kdo vodi družbo za upravljanje Slovenskih državnih gozdov, v tem političnem kadrovanju v tej družbi, kjer sta na vrhu pristala pripadnik SDS in NSI. Sva govorila, mislim, da lani enkrat, Domen Savič je tudi upozarjal na sporno in sumljivo oglaševanje družbe Slovenskih državnih gozdov na Novi 24. Boris, lahko ti bolj podrobno razložiš, kaj se dogaja v ozadju oziroma zakaj gre in tudi, kdo je minister Podgoršek oziroma slovenski Bolsonaro, kot si ga imenoval, ter kakšno vlogo igra v Janševi vladi? Ja, zdaj, če se to drži in se kaže, da drži, a ne, gre za enega, recimo temu, najbolj nevarnih posegov v naravo v samostojni Sloveniji. Zdaj smo se znašli v tem predvolilnem času, ko bi seveda pričakovali večjo občutljivost na tovrstne teme, recimo strani politike in tudi medijev, ampak zgleda, da te pozornosti zaenkrat ni, zakaj je, ni, mi ni čisto jasno. Zdaj zgolj za neko osnovno predstavo. Ne, govorimo o izseku, ne, potencialnem izseku 60.000 hektarjev, kot se je rekel, gozdov, kar znese za površino dveh občin Ljubljana in recimo štirih občin Maribor. Ne. Skratka, gre za ogromno površino, ki bi jo zradirali. Zradirali bi jo zato, ker seveda predpostavljajo, da so ta zemljišča pravzaprav kategorizirana kot kmetijska zemljišča, ki so zdaj nekako v zaraščanju, tako da so videti kot gost, kot se, kot zveni njihova sintagma, skratka, videti so kot gost, ampak niso gost, zato jih bodo zradirali, ne? In potem seveda se lahko zgodi to, česar bi se jaz recimo najbolj bal, ne, da bodo potem ta zemljišča, ki bodo posekali, ščistili, jih bodo prekvalificirali recimo v gradbena in tam bodo kasneje župani seveda lahko z njimi počeli, kar jim bo volja hotela. Ne. Tako da v bistvu zdaj govorimo o tem, kaj je v ozadju kot motiv to vrstne poteze. Vidimo, da bodo ta zemljišča kasneje prešla oziroma prenešena na sklad kmetijskih zemljišč in gozdov. To je nekako že dogovorjeno v tej pogodbi. Ta pogodba je dejansko že podpisana. Vlada je Podgoršku naročila, da jo izpelje, ampak kar je pomembno vedeti, da je družba za upravljanje Slovenskimi državnimi gozdovi dala pripombe, ki pa niso bile upoštevane in hkrati velja tudi, da tudi pripombe Zavoda za gozdove Slovenije niso bile upoštevane. Tudi njihovo mnenje zaenkrat ni bilo upoštevano. Ne? Skratka, tukaj se dogaja, bi rekel, nekaj, kjer vlada, kjer minister Podgoršek počne stvari na lastno pest,
Jaz sem rekel, da je on Bolsonaro, zato ker očitno ravna po tem brazilskem ključu, ne, se pravi, izsekal bi četrtino slovenskih pljuč v lasti države, torej domače Amazonije, da tako rečem. In v tem smislu mislim, da lahko upravičeno parafraziramo novinarko Tatjano Pihlar, ki je prva pisala o tem v časopisu Dnevnik, ne, da bodo krščanski demokrati, ker v njihovo kvoto pač pod Goršek spada, prinesli slovenskim gozdovom veliko večjo katastrofo, kot sta skupaj naredila Žled in Lobadar. Ne. Toliko o, bi rekel, Novi Sloveniji. Ne. Skratka, kaj zdaj lahko pričakujemo? Osnovno vprašanje je seveda vprašanje interesa in motiva, zakaj se to dogaja. Res je sicer po eni strani, da nam primakuje kmetijskih zemljišč, ampak še vedno je v Sloveniji velik procent zaraščenih zemljišč, ki jih nihče ne očisti, tako da ni jasno, zakaj bi morali ravno ta, iz katerih je nastal gozd, očistiti na ta način. Potem je veliko vprašanje, zakaj se poskuša prenesti ta zemljišča na sklad kmetijskih zemljišč. Tukaj obstaja, kot rečeno, ti dvomi in sumi, da se bo na koncu zgodilo to, da bo s temi kmetijskimi zemljišči upravljala posamična občina, torej župani, in da bodo kasneje seveda na teh področjih imeli proste roke, da veselo gradijo, ne pa da kmetujejo seveda, ne. Zdi se mi, da je to neko katastrofalno ravnanje, ki si ga privošči kmetijski minister, ki ostaja, kot rečeno, še vedno v senci, o tem bi se morali pogovarjati več. Seveda je to tisti minister, ki je bil lojalen član te avtoritarne oblasti, ki ni želel odstopiti s funkcije ministra niti po tistem, ko je Desus izstopil iz koalicije, pa bi to moral storiti, a ne? Namreč po statutu Desusa bi moral on odstopiti kot minister, seveda ni odstopil, kasneje se včlanil v Novo Slovenijo in zdaj se slika in fotografira naokoli tudi na tem famoznem avtobusu Nove Slovenije, ga bomo našli, torej kmetijskega ministra. In zdaj očitno, bi rekel, na tej novi poti, da bo postal množičen uničevalec slovenskih gozdov. Mislim, da velja spomniti, da je minister Podgoršek nekdo, ki je ustanovil visoko šolo za upravljanje podeželja v Novem mestu, imenuje se Grm, da je bil tam tudi dekan in da zdaj seveda to visoko šolo financira država, kdo pa drug, tako kot seveda tudi Rončevičeve ustanove, da je prijel recimo za ta Grm 400 tisoč evrov nedavno. Velja spomniti, da je Podgoršek nekdo, ki je razdelil 360 tisoč evrov oglaševalskega denarja za promocijo gozdov in sicer pretežno Janševim medijem in zdaj bo povsem sodeč lahko v glasih promoviral pustošenje po slovenskih gozdovih. Ne. In po možnosti se mi zdi, bodo lahko v Novi Sloveniji z avtobusom se zapeljali, ne, po tem goloseku, po ravninskih gozdovih in nas prepričevali, a ne, v kaj drugega kot to, da splav ne sme biti ženska pravica in da v ustavi to ni zapisano, da bi ženska smela storiti splav. Bog ne daj, da se to zgodi. Midva bova tle zaključila. Kot vedno s klikom na gumb subscribe na YouTubeu, naj lahko spremljate še naprej ali pa na Google, Apple in Spotify podcast aplikacijah. Borisovo delo lahko podprete na platformi novdan.si. Torej, ja, Boris, kakšna je tvoja napoved? Ja, moja napoved bi bila, da se bo zgodil še kakšen veliki pok, ne, en se bo zgodil iz Bosne, če prav razumem, potem najbrž še kakšen v zadnjem tednu pred volitvami. Mi dva tedej pa imava podcast točno na dan volitev, če nisi pozabil, tako da bo najbrž komentirala vse skupaj dan po volitvah zaradi Mavka. In takrat bomo pač videli, ali se dve leti avtoritarnega režima zaenkrat poslavljata, oziroma ali se nosilci tega režima poslavljajo ali se pa ne poslavljajo.
Jaz upam seveda, da se. In mislim, da najni poslušalci tudi. Dobro, lep pozdrav. Pozdrav, srečno. Love.